Pričetek drugega polčasa. Obračuna prvega kroga, drugi slovenski košarkarske lige. Na domačo ekipo Podčetrtka in gostujočo ekipo iz Celja. Pomagati!
osebna napaka. Še do 13. je stari Matej Zmešavnik. Zdaj je končala, obračun se nadaljuje, v napadu Celje. Thank you.
čaka Jimmy Ligan. Edo druga. Ajmo, bravi, še vade! Ой, город Писка, без вопросов.
Bravo, bravo! Come on.